3. Ne vem. Polni. Bravo. Kje so ostala? Ostala sva, da ti nadaljuješ. To bo to. Prvo. Dobro. Prvo partijo v letu 19. Čakamo pa še na zadnji iz niza treh polk, polko Mazurko,
Ta zvrst izvira iz Polske, kjer jo poznajo tudi pod imenom polka Mazur. Polka Mazurka Johana Strausa, ki jo bomo slišali, ima naslov Hvalnica ženskam, Lobter Frauen. Josef Hermesberger pa bo koncert popestril z očartivim valčkom Kontrakt. Najprej pa bomo slišali egiptovsko koračnico Johana Strausa. Ritmična in eksotična eleganca te skladbe je izjemna in dunajski filharmoniki bodo vanjo unesli ščepec humorja.